Iz svetega Evangelija po Marku. Tisti čas je Jezus vzel Petra, Jakoba in Janeza in jih same zase peljal na visoko goro. V pričo ni se je spremenil. Njegova oblačila so postala bleščeča, nadvse bela, da jih tako ne more pobeliti noben belivec na svetu. In prikazal se jim je Elija z Mojzesom in pogovarjala sta se z Jezusom. Oglasil se je Peter in rekel Jezusu: Učitelj, dobro je, da smo tukaj. Postavimo 3 šotore, tebi enega, Mojzesu enega in Eliju enega. Ni namreč vedel, kaj bi rekel, kajti zelo so se prestrašili. Naredil se je oblak in jih obsenčil. In iz oblaka se je zaslišal glas: Ta je moj ljubljeni sin, njega poslušajte. Ko so se hitro ozrli okrog, niso videli nikogar več, razen Jezusa samega, ki je bil z njimi. In medtem, ko so šli zgoraj, jim je naročil, naj nikomur ne pripovedujejo tega, kar so videli, ker Sin človekov ne ostane od mrtvih. To besedo so ohranili zase in se med seboj spraševali, kaj pomeni vstati od mrtvih. Poslušali smo Kristusov evangelij. Ko boste kdaj kakšen film gledali, tak, če akcijski film, pa malo pogledajte, kako ga oblikujejo, pa sestavljajo, nekaj ponavadi, to pri fantih, če kdaj kje pogledate, ko se neka stvar odvija v napetosti, do zadnjega trenutka se ne ve, kaj bo. In zdaj, če je to ameriška produkcija, pa se pa reši. Čisto na koncu. In zdaj ne vem, odkot to črpajo, take misli, mogoče celo iz Božje besede, prvo berilo je prav tako. Tista napetost, kaj bo, in čisto v zadnjem trenutku, ko mu Abraham že nož dvigne, samo še navzdol. Takrat pa zakliče Gospodov angel kar 2-krat, da ne bi Abraham preslišal. In so v zadnjem trenutku nekaj rešili. In ta Božja beseda verjetno vam je znana, in ko jo to poslušamo tako v postnem času, nam niti nekaj dosti posebnega, zato ker že vemo, kako poteka in kako se bo rešilo. In tako nekako potem v nekem miru to sprejemamo, podobno kot če bi film že 3. gledali, veste, kakšen razplet je in v zadnjem trenutku se pa reši. Lahko se človek tako navadi, ampak takrat, ko pa mi živimo življenje, ko pri nas pride nekaj težkega, mi ne vemo, kaj bo čez 1 uro ali čez 1 dan. Kako se bo ta stvar rešila? Če pogledamo stvari za nazaj, ki smo jih dobro opravili, potem rečemo, kako dobro je šlo, ker nam je uspelo nekaj urediti. Ampak za prihodnost pa ni tako enostavno. In tudi ta dogodek na gori z Jezusom bi lahko rekli, da bi lahko postavili kar v eno filmsko obliko. Gor grejo 3 učenci, pa tudi na misel jim ni prišlo, da bi se zgodilo kaj takega. Pač grejo z Jezusom na goro in bo še čez nekaj časa spet v dolino. Nič posebnega. Se tudi mi tako, če smo zdravi, kdaj in kdaj naredimo, pa se kam odpravimo. Ampak ta dogodek je bil tako izreden, da od njem niti govorili niso. Niso govorili, ker niso razumeli in ker se ni dalo povedati. Ko človek nekaj izrednega doživi, poskušajte kdaj povedati kakšnemu prijatelju, prijateljici, kakšno stvar, ki je izredna, te posluša, potem pa reče,
lepo, fajn. Ja, a res ne razume, a res ne sliši, taka močna zadeva, fajn. Zakaj samo fajn? Zato, ker ni izkušnje. Dokler človek nima izkušnje, ne doživi, je samo tako v redu. In nekatere stvari v življenju enostavno ne moremo povedati, ker ni besede, ki bi jo oblikovali, in drugi človek ni bil takrat prisoten. Ti trije učenci so bili prisotni in vsi so doživeli in oni so samo med seboj razumeli te stvari. Ostalih 9 v dolini pa ne. Zakaj jih je izbral samo 3? Se bi jih lahko peljal 12? Danes sem razmišljal, prav misel me prišla, če bi namesto Jakova vzel Jezus seboj Juda Iškariota, a bi bila takšna sprememba? A bi Juda Iškariot, ki bi to živel zraven Petra pa Janeza, spremenil svoj pogled, način mišljenja in delovanja? To so vprašanja, ki jih ne znamo odgovoriti. V življenju pridejo trenutki, na katere nimamo odgovora. 3 je vzel. Pri teh 3 izbranih učencih lahko si tako upravičimo. Peter je upravičen tega dogodka, ker je odgovoren za cel zbor. Prvi papež je bil kasneje. Mogoče bi lahko rekli za Janeza, najmlajši je bil, prav da je bil zraven. Da je bila taka sprememba, da je ostal edini zvest pri križanju. Vsi ostali so šli. Tudi Jakoba bi morda upravičili, ne samo zato, ker je brat od Janeza, ampak ker je najstarejši upravičen, ne bomo mlajše preizpuščali, ampak je Jakob tudi prvi dal življenje za Kristusa. Prvega so umorili. To je lahko človeški pogled razlaga. Ena druga stvar se mi zdi pa tako pomembna. Res 3 so bili z Jezusom. Tisto, kar se v človeku zgodi najglobje, najbolj osebno, tisto se zgodi v odmaknjenosti, ne v množici. Čudovito je, ko pridemo skupaj. In tudi danes, ko nas je več prisotno, je to bogoslužje bogatejše. Tukaj se na zunaj izrazi tisto, kar človek že prej gradi v svoji notranjosti. Ko pridemo skupaj v praznovanju, izražamo tisto, kar že čutimo. In je potreben ta osebni stik, odnos, ta tišina notranjosti, da človek lahko oblikuje odnos do Boga, pa tudi do bližnjega. Sam nekako mislim, da je ta dogodek te 3 učence povezal na poseben način. Med sabo so govorili, pa so vpraševali, kaj pomeni vstati od mrtvih. Te 3. Te 3 so med sabo to govorili, ne z ostalimi. Ta stvar jih je povezala, močno jih je skupaj pritegnila. In še eno stvar bi to omenil, zraven se pojavi Mojzes in Elija. To je pa tudi misel od današnjega dneva, kako je, da so ti 3 učenci, ki so živeli od Mojzesa naprej, ko na pamet rečem 1800 let. Od Elija pa na pamet rekel 800 let. Kako so jo prepoznali? Veste, kako so stala človeka to? To je skoraj 1000 letje nazaj in ti 3 prepoznajo Mojzesa pa Elija. To je nekaj izrednega. Ampak ti 2 človeka prepoznajo z Jezusom. Se pravi, ker sta že v večnosti, lahko spregovorita o večni stvari. In Mojzes je bil tisti človek, ki je rešil njihove prednike iz družbene sužnosti ali socialne sužnosti ali pa državne sužnosti. To so te telesne stvari, ki jih opazimo najhitreje, najprej. Elija, približno
lahko skoraj 1000 let kasneje, pa rešuje človeka, njihove prednike, iz duhovne sužnosti. Takrat so se pojavili maliki, verovanje, ki je bilo zelo tako prijetno po človeškem okusu in je bil odpad od vere. In takrat človek gre pa v duhovno suženstvo. Obe stvari sta slabi, težki pa nevarni. Tako telesno suženstvo kot duhovno. In današnji utrip življenja v nobeni stvari ne prizanaša človeku. Lahko ga zapelje tako v telesno odvisnost ali v duhovno odvisnost ali suženstvo. In zato imamo postni čas, telesna odpoved. Je kot moje osebno prizadevanje, koliko sem svoboden, ali zmorem v stvarih, ko rečem, to ne bom, tega se zdaj držim, ali a zmorem. Prvič, ali lahko to sprejmem, ali to gre. To je preizkušnja naše telesne sužnosti. Se so lahko mejni stvari, ne samo pri hrani, dosti je drugih stvari, ki je dosti težjih. Verjetno je post od oči na ekranih v tem času, ki ga mi imamo, težji od posta hrane. Post ušes. Koliko imamo tehničnih stvari, ki nas lahko zasužnijo, pa jih celo moramo uporabljati zaradi tega, ker živimo v povezanosti med seboj. Duhovno področje je zelo prikrito. Naš odnos do Boga in tudi postni čas nas vabi k temu, da bi poslušali tisto besedo, ki je resnična, ki je izrečena v ljubezni in ki je večna. To je pa Božja beseda. Pri Božji besedi smo lahko gotovi, da je resnična, da je dana meni iz ljubezni Boga in da je večna. Zato je tako močen stavek, ko se je zaslišal ta glas iz neba, ta je moj ljubljeni sin, njega poslušajte. Poslušati nekoga, ki mi želi dobro. Mi različne stvari poslušamo v življenju. Marsikaj lepega, dobrega. Ampak če ostanemo samo pri človeški besedi, imamo vedno neko omejenost, vedno neko nepopolnost, vedno neko končnost. Pa smo mi zadovoljni z omejenostjo. A nam je všeč neka minljivost, da nekaj mine, lepe stvari da minejo. Ali da so neke stvari nedokončane, to so nepopolne, nedokončane. To nas moti, tukaj nam je težko. Če pa poslušamo Božjo besedo, ki je večna, ki je izraz Boga, ki me ljubi brez kakšnega pogoja, če sem jaz dober ali slab, ki ta beseda ostane, ne mine, slediti v tem duhovnem odnosu Bogu, pa nam že razum, ne samo vera, nakazuje to, da je prihodnost takega človeka tudi večna. Tudi v sreči, v popolnosti, v notranjem miru in notranjem veselju. Naj bo postni čas, ki ga imamo, res v tej Božji besedi spodbuda za telesno držo, ki smo jo sprejeli, se odločili, lahko še vedno naredimo odločitev v drugi postni nedelji in tudi duhovno držo v odnosu do Boga, v naši molitvi. Res vas vabim, da bi postni čas v molitvi bil nekoliko drugačen od ostalega časa. Nekoliko drugačen. In potem lahko tudi pričakujemo, da tudi to duhovno prizadevanje obrodi sadove. Morda ne bo tako izjemno doživetje, kot je bilo tu na gori, ampak je lahko drugačno v majhni stvari, ki nas pa obogati in je potem praznovanje velike noči v drugačnem čutenju
in v drugačni luči. To vam res želim, da bi letosni postni čas bil drugačen od prejšnjih, bolj bogat, bolj globok in da bi več vam prinesel, nam vsem. Sedaj vas pa povabim, da tudi skupaj izpolnimo Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, svetih in velikih stvari,